Oče medved je na vsak način hotel sina, naslednika, s katerim bi skupaj na lov hodila. Naučil ga bo vse, kar mora pravi medved, smrci praskat hrbet ob drevo in brani družinsko čast. Ko je žena spomladi prvič postala breja, je ponosno počastil vse medvede v dolini. Le počakajte malo, da vidite mojega malega hrusta, ta bo tepel medvede še preden odpre usta. Ime mu bo Kan kot Džingis in Kublaj, ampak kaj pa če bo punca? Ma se ne bo punca. In seveda Kan tudi res ni bil punca, čeprav je bila njegova energija nekam čudna. Vedno je kot na pladnu nosil svoje čustva in risal čudne slike po klopeh sred pouka. Za lov z očetom ni imel dovolj poguma, raje je bil doma, pospravljal je in kuhal. Oče se mu je odpovedal, ko si je začel lakirat kremple, ne bi vedel, da je fanče, ne bi imel lučka. Medtem je mama medved bila že drugič noseča, upa, da drugorojenec ne bo bil taka mevža. Ko je čez 9 mesecev na svet pribegala hčerka, so vsi medvedje v dolini tolažili v očeta. Mama je bila hčerkica pa naskrivaj vesela, poimenovala ljudje Barbi, da bo vzor za vsa dekleta. V omari jo je čakala rozasta oblekca, lepotica bo očarala vsakega medveda. Mati narava pa spet preseneča, ker Barbi ni bila krhka, ne drobna, ne nežna. Kot da se je rodila 1. aprila, nikoli ni stopila v kuhno, raj se je pohostotila. Rozo obleko je podarila bratu Kanu in razbila vsakega, ki bi ga zarad nje napadil. Mama je jo krala, ko je videla in spoznala, da bo Barbi tepla fante na mest, da bi jih osvajala. Vsaka skrajnost išče svoje nasprotje, človek pogosto kliče tisto, česar noče. Oče je do sina bil pregrob in prenasilen in za lastno represijo sprožil kontra učinek. Pred naravnimi zakoni pač ne moreš uvideti, Barbi je postala sin, ker je Kan zato prešibek. Naravo ne zanima, kaj je lažje, kaj je težje, zlepa ali pa zgrda so spostavi ravnotežje. Hej jo, kaj gledaš, to pa misliš, da si? To telo nisem jaz, ne obraz, ne kosti. Vsakemu človeku se skrivajo dve plati, ena moraš kazat, drugo pa zakrit. Hej jo, kaj gledaš, boš, da sploh ne govoriš, če ti drugi ne povedal, ne bi vedel, kaj si. Oblekaj je uniforma, obraz je samo podoba, to je moje telo, jejte od njega vsi. Če bi bil konj, bi uporabil svoje noge, da bi zbežal kamor po dnevne tavejo nočne more. Vsaka žival lahko postane jagnje božje in umre za tiste grehe, ki jih ne priznam za svoje. Celo življenje se bodo kregali napreza, da vzdržujejo podobo, ki nikomur ne ustreza. Postanejo slabe karikature samih sebe, stokrat slajne nefore, ko se jim noben več ne smeje. Nič ne morem spremeniti, dokler se ne sprijaznam, da še sebe ne poznam, kaj še ob vseh ostalih. Mam le dva predala, not pa vse svoje stvari, če so v enem ali pa drugem, to nič ne pove o njih. Na zemlji prebiva vsaj toliko spolov kot ljudi, vsi igramo Breda Pita in Angelino Jolie. Poznam veliko žensk, ki ne vejo, kaj je nežnost, in poznam veliko moških, ki imajo redno menstruo. Barbi ne premore ustvarjalnosti kot Kan, ki spreminja hišo v dom, izpesti na pravi dlan. Z njeno močjo bi bila odličen poglavar in skupaj bi sestavila najbolj idealen par. Kakor yin in yang, česar ne znam, sigurno drug ve. Družbo pa usmerja lepalo s obliki puške, postliberalizem, feminizem in new age. V glavah pa še vedno samo mi, Tarzan, New Jay. Yo, kaj gledaš, to pa misliš, da si? To telo nisem jaz, ne obraz, ne kosti. Vsakemu človeku se skrivajo dve plati, eno moraš kazat, drugo pa zakrit. Hey yo, kaj gledaš, bo, da sploh ne govoriš, če ti drugi ne povedal, ne bi vedel, kaj si. Oblekan je uniforma, obraz je samo podoba, to je moje telo, jejte od njega vsi. Hey yo, kaj gledaš, to pa misliš, da si? To telo nisem jaz, ne obraz, ne kosti. Vsakemu človeku se skrivajo dve plati, eno moraš kazat, drugo pa zakrit. Hey yo, kaj gledaš, bo, da sploh ne govoriš, če ti drugi ne povedal, ne bi vedel, kaj si. Oblekan je uniforma, obraz je samo podoba, to je moje telo, jejte od njega vsi. Nisi pravi moški, če nisi prava ženska. Nisi prava ženska, če nisi pravi moški. In nisi pravi reper, če nisi...